dan. Predlagam, da začnemo z pogovorom z naslovom Kako bolj varno živeti v nemirnem 21. stoletju. Pogovor pravzaprav je na nek način povezan z izidom obsežnega knjižnega dela Dušana Pluta z naslovom, skupnim naslovom, namreč gre za dva zvezka, ekosistemska družbena ureditev. Preden pravzaprav postavim mojim sogovornikom, to pa so avtor knjige Dušan Plut, potem Trajan Trobec z oddelka za geografijo Filozofske fakultete v Ljubljani in pa Janez Polajnar iz Agencije Republike Slovenije za okolje. Morda nekaj besed o sami knjigi, ki je iztočnica za tale pogovor. Gre za obsežno delo na dveh zvezkih, vsega skupaj 1800 in nekaj strani, torej kar nekaj branja za tiste, ki bi se tega želeli lotiti. Bi pa bilo dobro, da se kar mnogi lotijo te zadeve. Še nekaj stvari je treba povedati v zvezi s to knjigo. Pravzaprav je ta knjiga nastala na rahlo nenavaden način. Dobro, pustim zdaj ob strani, kako je prišla ideja. Ideja je prišla na nekem zagovoru doktorata, pa bi mogoče nekaj mi objavili, pa smo rekli, pa dajmo najti pot. Pot, ki je relativno nerodna iz razloga, ker se je avtor preveč razpisal. Namreč slovenski financerji niso navdušeni, če preveč napišeš. Zato smo seveda morali najti nek način, neko pot, kako te silne stroške, ki jih je bilo 5-mestna številka, pa prva ni ena, oziroma je blizu 2, kako to pripeljati do tega, da bo knjiga na polici. Odločili smo se za neke vrste, zdaj v gospodarstvu to poznajo kot nek start-up princip, torej zbiranje denarja. In smo se tudi mi odločili za ta pristop, torej skušali smo poiskati donatorje in teh donatorjev je bilo kar precejšnje število, tako zasebnikov kot različnih institucij, kar je potem omogočilo, da je seveda knjiga, oziroma da sta oba zvezka lahko išla. In na tem mestu seveda z donatorjem še enkrat najlepša hvala. Knjiga je potem išla v okviru Založbe Univerze v Ljubljani, pri nas na Filozofski fakulteti, v okviru dveh zbirk, ki jih izdajata oddelka za geografijo in oddelek za zgodovino. Dušan Plut je seveda Slovencem znan kot človek, ki se je od ranih svojih trenutkov nekih aktivnosti začel ukvarjati se z različnimi družbenimi vprašanji, ki jih je potem fokusiral vprašanje o okolju. Nek način, nek povzetek te njegove knjige je pravzaprav 9 točk, 9 tez, ki jih je postavil na začetku, in jaz mu to prebral, te njegove teze iz uvoda v knjigo, ker so nek lep povzetek pravzaprav tega, kar lahko v sami knjigi potem analitično vidimo, preberemo, zakaj smo tu, kjer smo. Pričemer seveda avtor iz tega ugotavljanja, zakaj smo tu, kjer smo, seveda predlaga tudi rešitve, in ena od bistvenih stvari teh njegovih tez so pravzaprav te rešitve. Namreč rešitev neke ekosistemske družbene ureditve, ki bi bila trajnejša, ki bi zagotovila nek razvoj, ki bi bil še možen, da ne bomo prišli res tja, odkoder ne bo več točke vrnitve, čeprav nekateri že v obliki različnih tez grozijo s tem, da smo pravzaprav to točko že presegli. Čeprav vprašanje, ali jo je res moč izmeriti, to je pa seveda tudi res. Torej, kaj zdaj Dušan Plut zapisal? Temeljni gradniki so naslednji. Postopno uveljavljanje koncepta odrasti in omejenega, a dostojnega materialnega blagostanja ter neluksuzne potrošnje za vse prebivalce in sicer znotraj planetarnih omejitev. Krožno gospodarstvo in sonaravna nejedrska energetika.
Okrepljena regionalizacija s poudarjeno vodno, prehransko in energetsko samooskrbo ter sonaravnim skladnejšim napredkom avtonomnih regij. Odločno mehčanje tržnih mehanizmov z vsemi pomembnimi mehanizmi ekosistemskega načrtovanja in upoštevanja medgeneracijskih pravičnosti. Pluralistični zasebno-javni lastniški sistem z ohranjanjem koncepta privatne lastnine, vendar z demokratičnim in prednostnim uveljavljanjem različnih oblik razpršenega lastništva, skupnostne lastnine in solastnine zaposlenih, javne lastnine in skupnega dobra. Progresivni in ekologizirani davčni sistem. Bistveno omejevanje premoženjskih in dohodkovnih razlik, koncept zagotovljene polne zaposlitve, sistemski solidarnostno socialni mehanizmi, recimo univerzalne temeljne dobrine in storitve, vsem dostopne javne storitve. Okrepljena ekonomska in lokalna demokracija, temeljna prenova parlamentarne politične demokracije in z novimi mehanizmi vladavine ljudstva, neposredna in sodelovalna demokracija, izbor političnih predstavnikov tako z volitvami kot tudi z reprezentativnim žrebom. In na koncu, dograjevanje solidarnostnih in varnostnih svetovno-ekonomskih političnih mehanizmov za temeljno zmanjšanje enakosti, okoljsko-podnebnih tveganj, za humano obvladovanje migracij in sistematično globalno razoroževanje, okrepljena vloga mednarodnega prava, razvoj učinkovitejših sistemov mednarodnega kriznega upravljanja kompleksnih globalnih kriz, močna odločevalska in politična vloga Organizacije Združenih narodov ter uvajanje skupnega globalnega upravljanja v smeri svetovne vlade. No, to zdaj seveda ponuje mnogo vprašanj, mnogo možnih opcij za vprašanja. Jaz sem si tule zdaj 3 stvari označil, pa bi morda najprej začela z izrazom, ki ga često uporabljaš, odrast. Pa zdaj prosim, ne lingvistično, ker lingvistično se to sliši, kot da bo nekaj groznega, nekaj manj, nekaj slabega in tako naprej. Ne. Verjetno pa tu ne gre za to, ne, ampak gre za neko drugo rast. Kakšna je ta drugačna rast? Najprej hvala lepa, da ste prišli. Časa nimamo veliko na razpolago, zato kar hitro k iskanju odgovorov. Kljub temu bi uvodoma povedal, da si prehod v drugo pravično, solidarno, sonaravno družbeno ureditev predstavljam kot demokratični proces. Ne delam si nobene iluzije, da bo prišlo do svetovne revolucije in da bomo samo tako naredili in bomo imeli drugačen družbeni red. To se mi zdi pomembno, ker to, Bojan, kar si prej povedal, zveni kot ena velika, seveda, utopija. Če želimo doseči pravičen in za druge generacije in za druge vrste usklajen, ravnotežen družbeni sistem, potem si moramo postaviti visoke cilje. Pot do te uresničitve je pa postopna, korak za korakom. Odrast je v temeljnem nasprotju, Bojan, z obstoječim modelom gospodarstva in tudi našega načina življenja. Namreč zasnovana je na stalnem povečevanju porabe naravnih virov, ne samo zaradi tega, ker narašča svetovno prebivalstvo, ampak zato, ker se hkrati povečuje poraba naravnih virov, materiala in energije na posameznika. Skratka, dvakrat nam gredo zadeve narobe. Vse več nas je in vsak od nas troši vse več. Dokler je bilo na Zemlji dovolj prostora, da se je človeška vrsta širila in kolonizirala območja, prihajala vedno do novih naravnih virov, do rodovitne prsti, vode, vse, kar je potrebno za proizvodno in potrošnjo, do takrat je ta obstoječi sistem deloval še vedno v okviru nosilnosti planeta. Zdaj smo pa v obdobju, ko
zmogljivosti naravnih virov in samočistilne sposobnosti presegamo že skoraj za faktor 2. To se pravi, da presegamo zmogljivost našega planeta in se moramo ustaviti, zdaj bom rekel patetično, če imamo resnično radi otroke, vnuke, da bodo tudi oni imeli biološke, zdrave pogoje za življenje. In tukaj zdaj pride do koncepta odrasti, ki pomeni, da postopno zmanjšujemo porabo naravnih virov, da jih čim bolj učinkovito, večkratno uporabljamo, da uporabljamo obnovljive vire, ki jih narava lahko obnavlja in da se prilagajamo zelo omejenim samočistilnim sposobnostim. Poziv k odrasti, ponavljam, ni poziv, da se vrnemo v kameno dobo, da se vrnemo v jame in si svetimo z svečami, kar je sicer romantično, ampak najbrž se 8 milijard prebivalcev našega planeta s tem ne bi sprijaznilo. Ali drugače povedano, Bojan, odrast pomeni, da se odklapljamo od modela rasti postopoma in seveda, da višji materialni standard in višjo kvaliteto življenja ne gradimo na paradigmi potrošništva, ampak na zmernem, dostojnem življenju, ki pa mora biti omogočeno vsem prebivalcem našega planeta. To je bilo malo daljše za uvod, prav zaradi tega, ker se mi zdi, da se potem večkrat bo pojavilo mogoče tudi pri vas razmišljanje, no zdaj imamo pa opravka še z enim utopistom, ki ne ve, kaj pomeni pravzaprav normalno življenje. Zelo se zavedam tega, da je potrebno graditi sistem, ki je hkrati sonaraven, pravičen, solidaren in predvsem zasnovan na materialni zadostnosti. Zato, no, bomo pa še najbrž še kaj povedali naprej. Jaz bi celo eno drugo besedo uporabil, ne utopist, ampak heretik, recimo za neoliberalce, ne, je to herezija, to, kar govoriš, ne, zakaj ne bi proizvajali še več in tako naprej. In tu pridemo še na druge, tisto, kar sem prej prebral, ne, progresivni in ekologiziran davčni sistem. Kako je lahko davčni sistem ekološki oziroma ekološko, ima neko podstatko, da rečem? No, zdaj smo itak v Sloveniji v razpravi o tem, kako je z davčno politiko. Treba biti realen tudi tukaj. Dosedanje delovanje socialne države je seveda temeljno zasnovano na davčnem sistemu, kar je tudi logično. V čem je problem dosedanjega davčnega sistema? Da enostavno nima dveh pomembnih vrednotnih sestavin, ki bi morale pravzaprav voditi ustvarjanje in delovanje davčnega sistema. Na eni strani nima ekologije oziroma sonaravnosti, ali pa je ta zelo robna in predstavlja samo nekaj odstotkov davkov, ki se naberajo za to, da seveda država in predvsem socialna država lahko deluje. To se pravi, mi večino davkov zbiramo na ta način, da je maksimalno obremenjeno in to velja za Slovenijo delo. Ni obremenjena naša luksuzna potrošnja, ni davčni sistem zasnovan progresivno, to se pravi, da se davčne obveznosti povečujejo z vidika premoženja, ki ga vsak od nas ima. To se pravi, da sistem ni progresiven na tej plati. In, kar je seveda velik problem, da nimamo celostnega premoženjskega davka in nimamo obremenjenih
nimamo posebej obremenjene luksuzne potrošnje. Če vse to skupaj seštejemo, pa se ne bova dolgo zadrževala tukaj, če vse tukaj seštejemo, je za ekohumanistično ali ekosistemsko družbeno ureditev izjemno pomembno, da obremenimo kapital in da obremenimo prekomerno porabo naravnih virov. Ali drugače povedano, dosedanji davčni sistem ne omogoča zagotavljanje materialno zmernega življenja in ne omogoča socialne varnosti. Morali se bomo sprijazniti s tem, da bo v tej ureditvi seveda davek pomembno prispeval k zmanjševanju izjemne tektonske neenakosti, ki je obupna. Samo en podatek bom povedal, ki ga poznate. Poglejte, kako mi, ljudstvo tega planeta, smo se sprijaznili s tem, da, na primer, Elon Musk plačuje 3%, to je bilo izračun, 3% davkov in se zateka on in vsi ostali v sisteme davčnih oaz, mi pa smo dolžni plačevati bistveno več, recimo, kar se tiče dohodkov, smo obremenjeni vse okoli 40% in to velja tudi za podjetnike. Skratka, mi to enostavno opuščamo. Ena od ključnih zahtev ekosistemske družbene ureditve je odprava davčnih oaz, ker je to privilegij, ki se ga lahko privoščijo bogati, ki imajo najboljše odvetnike in iščejo luknje, mi se pa potem seveda srečujemo s tem, da je naša davčna obremenitev v primerjavi z premoženjem najbogatejših prebivalcev tako visoka. In še enkrat, nekaj 10, preverjam podatek, Oxfam organizacija ga je dala ven, nekaj 10 najbogatejših zemljanov našega planeta ima toliko bogatstva kot revna polovica svetovnega prebivalstva. Nekaj 10 ljudi, pa 4 milijarde ljudi na drugi strani prispevajo, torej imajo enak delež bogatstva. Ali je to sistem, ki omogoča preživetje za 21. stoletje, ali je to sistem, s katerim se bomo sprijaznili? Jaz mislim, da absolutno ne more biti tako. Mogoče pa bi šli vsi v oazo, pa jo malo prilagodimo. Vse v oazi je čisto lepo, voda je, senca je, recimo. Oaze so tudi, Bojan, omejene, prostorsko zelo omejene in je bistveno več puščavskega sveta kot oaz, tako da žal tvoja pobožna misel ni uresničljiva. Tisti, ki nam se že spominja še v preteklo stoletje, se spomnimo Dušana, da je bil seveda tudi politično aktiven in izpostavljen član predsedstva. Tu imaš pa zdaj eno točko, pa seveda ne morem, da ne bom še imel te točke. Kar je seveda logika, zakaj jo moram navesti. Če je okolje, če je družba, smo mi vsi, bi tudi v politiki morali sodelovati vsi. Dobro, pustimo zdaj malo, ni dober primer te ostali Grki, ki so bili samo možakari, tisti, ki so lahko tam malo črepinske in podobne zadeve, ženske niso smele in sužni, recimo zdaj tu bi pa bili vsi vključeni. Ampak zakaj se ti zdi, da bi v neki transformirani družbi pravzaprav mogel vsak participirati, ne pa da pravzaprav, če pridemo čez 50%, vriskamo in skačemo do stropa, pa 50%, verjetno pa pot najbrž ni, da so obvezne. Ali pa? Ja, jaz se bolj nagibam k obveznim volitvam. Ne, da bi bili ne vem kako kaznovani, ampak jaz mislim, da je življenje tako, da seveda moraš v tem življenju odločati
na osebni ravni, na družinski ravni in ne vidim nobenega razloga, zakaj ne bi bile tudi volitve obvezne. Se mi pa ne zdi to zdaj najbolj pomembno vprašanje. Bolj pomembno vprašanje se mi zdi naslednje. Ali je obstoječi parlamentarni, družbeno-ekonomski oziroma politični sistem z volitvami in z izjemno determinirano in prednostno vlogo političnih strank res višek demokracije. Nobenega dvoma ni, da je parlamentarna demokracija seveda napredek, pa če rečemo pred diktaturo kapitala ali pa če rečemo pred diktaturo proletarcev, če zdaj zavestno malo karikiram. Dejstvo pa je, da se je parlamentarni sistem dejansko izrodil in da so politične stranke z dejstvom, da so se praktično vse politične stranke sprijaznile z zagovarjanjem interesov kapitala, dejansko postavile v grobem proti demokraciji ljudstva. Meni se zdi, če malo skupaj dajmo premišljati, skrajno nenavadno, da politične stranke lahko pridobivajo privatna sredstva za volilno kampanjo. Meni se zdi to skrajno nemoralno, kajti vsak, ki prispeva denar za delovanje političnih strank, si seveda s tem kupuje določen vpliv. In to se mi zdi, da je skrajno nekorektno. In zato zagovarjam in se vračam na izhodišče Aristotela, ki je pred več kot 2000 leti napisal, da so volitve služijo izvolitvi oligarhov, žreb naključnih predstavnikov ljudstva pa pomeni demokracijo. Malo premislimo vsi skupaj o tem. Žreb ni časa, bojem, da ga bi na dolgo opredelili, ampak žreb naključnih predstavnikov ljudstva po 4 kriterijih pomeni, da lahko vsak od nas ne le voli, ampak je tudi izvoljen. Ne na politični, torej na listi političnih strank, ampak na osnovi reprezentativnega žreba. Zagovarjam dvojni sistem izvolitev političnih predstavnikov z volitvami, vključno z političnimi strankami in na drugi strani, bom rekel, izbor, ne izvolitev, ampak izbor političnih predstavnikov s pomočjo žreba. 4 kriterije morajo biti zadovoljeni. Prvi je starost, reprezentativni žreb glede na starost, glede na spol, glede na izobrazbo in glede na bivanje. Skratka, da so lahko izvoljeni predstavniki tudi moje Bele krajine, ne pa tako, da je zdaj večina poslancev iz območja urbane ljubljanske regije. Tudi tukaj je potreben seveda proces, ki pomeni, da bi morali najprej ta sistem preizkusiti na ravni občin oziroma na ravni regij. Samo še nekaj za tiste, ki vas to zanima. Poglejte si primer iz Belgije, kjer obstaja regionalna državljanska skupščina in so ta proces že naredili. Seveda, najprej, kar je pa ključno, da morajo, in s tem zaključim, Bojan, vsi predstavniki, ki so izvoljeni s pomočjo žreba, pred sprejetjem odločitve, to so neprofesionalci,
pred sprejetje odločitev nujno iti preko procesa seznanjanja s pomočjo strokovnjakov o tistem problemu, o katerim odločajo. Skratka, da so strokovno dobro podkovani in prepričan sem, da bi vsak od nas bistveno bolj demokratično in premišljeno zastopal interese ljudstva, ker bi bili to dejansko njegovi interesi. In še nekaj, državljanske skupščine ne bi delovale profesionalno, delovale bi krajše obdobje, kar bi pomenilo, da ne bi bili podvrženi korupciji, ki sedaj obvladuje politični prostor parlamentarne demokracije. Vem, da je to premalo, prosim, poglejte si, če vas ta tematika zanima Bojan, lepo, da si je zbral, ker zame je ena od ključnih sestavin drugačnega družbenega reda. Upamo, da pridemo kmalu tja. Hidrolog pa geograf bosta pa zdaj v drugem delu, seveda tudi Dušan lahko se ravno tako geograf, ne? Hvala lepa, da mi daš možnost. Malo bolj na aktualne zadeve, ki pa seveda izhajajo iz teh analiz, ne, da smo pravzaprav zabredli globoko in da je voda ne samo do grla, ampak često tudi čez glavo. Letos smo dobili občutek, da je te vode neznosna količina. Ne? Poleti poplave. Kdaj to poleti poplave? Seveda, človeštvo ima kratek spomin, ne? Sežemo samo malo nazaj. Ne? V Nemčiji pred nekaj leti ali pa leta 2002 obsežne poplave v Srednji Evropi, ko to človek ne pričakuje. Poplave so recimo, dobro, v Evropi malo manj, recimo, ko se tali sneg, ki pa ga je spet zmeri manj, ne? Ali pa jeseni, ne? To, kot smo zdaj novembra imeli. Torej, kako to, da imamo zdaj pa poleti kar naenkrat poplave? Torej, poplave v poletnem času. Ne? Običajno smo vajeni poplav v poletnem času, teh hudourniških poplav v manjšem obsegu, v manjših dolinah. Ne? Če pa se spomnimo tistih poplav v Nemčiji, pa mislim, da 2 leti, pa letošnjih poplav v Sloveniji, pa lahko potegnemo eno paralelo, eno vzporednico med temi dvemi tipi poplav. Namreč, če se spomnimo tistih poplav v Nemčiji, to je bilo julija meseca, se je začela tudi kolesarska dirka po Franciji. Tukaj vem, da smo imeli 35 stopinj, vroče je bilo, pa smo gledali tekmo po televiziji, kolesarji so bili oblečeni v anorake, v rukavice, deževalo je. Cel teden te etape je bilo deževno. Gledali smo, kako možno, da je tam dež, tukaj pa taka vročina. In dejansko je šlo tudi takrat v Nemčiji za podoben princip, za princip predhodne namočenosti terena, predhodne velike vodnatosti rek. Enako je bilo tudi letos pri nas. Začelo se je 13. mislim, da julija, ko smo imeli pogoste nevihte, ki so stalno močile slovensko ozemlje in dejansko je potem na to veliko namočenost prišel ta končni udarec. Podobno tako v Nemčiji, kot letos pri nas, udarec teh, bi rekel, intenzivnih padavin, ki so, pazite, v 10 urah, samo 10 ur, spremenile podobo kar nekaterih dolin po Sloveniji. Ne? In še zdaj vplivajo na življenje vseh nas. Ne? 10 ur, nič več. Ne? Tudi v Nemčiji je bilo nekaj podobnega. S to razliko, da pravzaprav je bilo v Nemčiji več kot 200 smrtnih žrtev ob tem dogodku, pri nas pa neposredno k sreči ne beležimo človeške žrtve. Ne? Poglejte, podobne razmere oziroma situacije so se dogajale samo, mislim, da 3 tedne za našimi poplavami v Grčiji. Ne? Izjemna količina padavin, 600 litrov. Ne? V 24 urah. Pri nas smo v 6 do 10 urah zabeležili, samo na merilnih postajah, ker smo uspeli zabeležiti preko 200 litrov dežja na kvadratni meter, pa sem prepričan, da je bilo na nekaterih delih porečij, kjer pač nimamo merilnih postaj, več padavin od tega. Vpliv oziroma vzrok tem dogajanju, to se pravi te veliki predhodni namočenosti in potem temu hudourniškemu odtoku je pa to, da je bil letos
praktično cel julij nad nami, če si predstavljate Evropo, pa alpski log, takole Alpe, severno od Alp zajezen hladen zrak. Torej, polarna fronta se je spustila nekoliko bolj južno kot običajno, zato je tam vztrajalo hladno vreme, ki je pa hladen zrak v višinah, ki je občasno plusknil čez Alpe v toplo, pregreto Jadransko morje in Padsko nižino in tam so se začele ustvarjati te nevihte, ki so potem močile Slovenijo v juliju. Nevihte so se pravzaprav začele tudi na Korziki, to je bila tista nevihta, ki je potem prinesla tornado v Ilirsko Bistrico. Potem so se začele te močne nevihte z vetrolomi v Franciji, tam blizu Grenobla se je nevihta, bi rekel, skuhala in potem je šla s hitrostjo avtomobila, več kot 100 km/h, v 10 urah je bila pri nas in je povzročala vetrolome in močne nalive. No, to so bile te predhodnice poplavnega dogodka, ko so stalno, vsak teden smo imeli obilno deževje na različnih delih, povezano tudi z ostalimi vetrolomi in podobnim točam. Potem je pa prišel ta dogodek. No in zdaj, kaj pa je pravzaprav nekako skupni imenovalec vseh teh dogodkov letošnjega poletja, tako v Sloveniji, kot onega v Grčiji, kot tistega en mesec kasneje, začetek septembra v Tuniziji. Pregreto oziroma zelo toplo Sredozemsko morje. Sredozemsko morje je bilo letos več kot 4 stopinje, mislim, da toplejše od običajnih temperatur. Tudi sedaj, trenutno je temperatura morja pri nas v Kopru 18, skoraj da 19 stopinj, kar je 4 do 5 stopinj več, kot bi običajno bilo v tem času. In ta, bi rekel, višja temperatura morja je tista, ki vpliva na več energije za proizvodnjo teh, bi rekel, nevihtnih sistemov, ki jih potem vetrovi zanesejo čez Slovenijo. No in to bi lahko bil eden od posledic segrevanja planeta, direktnih posledic. Hvala. Tajan, voda naredi škodo, če je preveč. To se pravi, je zdaj problem v tem, da smo mi nekaj postavili tja, ker ni pametno, da stoji. Kdaj smo pravzaprav to začeli delati? Verjetno v preteklosti ljudje tega niso počeli, dobro, bilo jih je manj prostora je bilo treba zaseti za populacijo, ki je danes, je populacije več, in to spet terja svoj prostor. Vse v višino se ne da nedogled graditi, ampak zakaj gradimo tam, kjer ni pametno? Recimo v Snebarjah so zdaj iz Zgornjega šli na sploden plato, ali pa recimo Moravče niso bile nikoli na nekih poplavnih kartah, zdaj pa skoraj odneslo. Ja, deluje? Okay. Najlepša hvala za vprašanje. Ja, to je zelo, po svoje zelo preprosto vprašanje, po svoje pa zelo zapleteno vprašanje. Namreč, tako kot si rekel, vedno več nas je in seveda potreba po prostoru je v času naraščanja. In seveda pri nas je zdaj težko reči, kdaj se je to začelo, ampak nekako tradicionalno velja, da pravzaprav včasih, predvsem pred drugo svetovno vojno, pa še nazaj, je bilo nekako tako, da so ljudje pravzaprav nekako bili manj mobilni, rodili so se ponavadi v istem kraju, kjer so dočekali tudi starost, obstajajo nek kolektivni spomin na tistih območjih in lahko rečemo, da je v bistvu ta družba bila prilagojena na tamkajšnje razmere, kakršnekoli že pač so bile. Namreč poplave se ne zgodijo vsak dan, tudi druge naravne nesreče. In v teh krajih se je nekako vedelo, tako kot v Logu pod Mangartom, recimo leta 2000, da so kraji, da so recimo zgradbe na zgornji terasi varne, in seveda večinoma niso gradili na spodnji terasi. Kdor tega ni upošteval, jo je slabo odnesel. In seveda nek ta kolektivni spomin se je verjetno prenašal iz generacijo v generacijo, vedelo se je, kje se lahko gradi, kje se ne splača graditi, verjetno je kdo kdaj poskusil, pa mu ni uspelo.
In tako lahko rečem, da se je ta prilagojenost nekako utkala v pokrajino na večjih nivojih. Ne? In tudi, če boste gledali recimo meje starih naselij v Sloveniji ob znanih poplaviščih, boste po hišah, ki so bili v predvojnem obdobju zgrajene, lahko ugotovili brez poplavnih kart, do kje se ga poplave. Ne? To je recimo en vidik. Ne? Potem spremenil se je naš odnos do prostora. Ne? Ljudje so včasih bili primorani živeti bolj z naravo, ker je bil to v bistvu njihov način preživetja. Tudi poplavna območja niso v bistvu samo slaba. Ne? Poplavna območja so v bistvu zelo pomembna in vitalnega pomena, tudi za to, o čem je Dušan govoril. Ne? In zaradi tega moramo tudi, se pravi, problem reševanja poplave gledati iz večjih plati. Tako z ohranjanja kakovosti voda, recimo poplavna območja so tipična območja, kjer imamo recimo bolj močviren svet, ki vpliva na večjo samočastilno sposobnost voda, ki vpliva na napajanje recimo podzemnih voda in tako naprej. Tega morda ljudje v preteklosti niso vedeli. Ne? So pa vedeli, da recimo na nekih logih lahko pač te loge uporabljajo, ne vem, za pridobivanje, ne vem, drv, ne? Lahko so jih recimo v določeni meri izkrčili, so jih porabljali za pašnike, ne? Skratka, vedeli pa so, da tam ne smejo graditi. Ne? Tako da ta odnos prostora je bil nekako drugačen. No, potem po drugi svetovni vojni se je marsikaj spremenilo. Predvsem je sledilo nekaj let, ko pravzaprav v Sloveniji nismo imeli večjih poplav. In ta leta so nas verjetno malo zavedla. Zraven se je razvijala stroka, predvsem vodarska, tudi gradbena, ki je nekako verjela. Še v 95. Še v letu 1295 boste našli v ujmi v reviji članek, ki govori, da v Sloveniji ni takih poplav, ki jih z vodogradbenimi ukrepi ne bi mogli odpraviti. Pa danes vemo, da temu ni tako. Ne? Torej, malo smo bili verjetno v enem stanju zanosa, delali smo si neko utvaro, da lahko pridobimo nek določen prostor in smo marsikje z namenom pridobivanja novega prostora reki odvzeli prostor, ampak seveda reka zahteva svoj prostor. Če ne na tistem območju, kjer smo ji ga odvzeli, pa nekje nižje dol. Ne? Reka je povezan sistem in seveda, če zadeve rešujemo parcialno, to lahko vodi v velike probleme. Danes je pa tako, da je večina poplavnih območij, tudi teh, ki so bile prizadete v teh hudih poplavah, avgustovskih, zelo spremenjenih. Kar pomeni, da ljudje niti ne vejo, da živijo na poplavnih območjih. Tam ni več poplavnih logov, tam ni več pramenastega toka, ki bi te opozarjal na to, da reka tam spreminja strugo, tako kot je recimo to primer v Strugah, pa še kje. Ne? Enostavno, tako kot si rekel, ne, ljudje so se spustili na nižjo teraso, v primeru Sneberi. Ne, in seveda, za primer Sneberi smo recimo celo vedeli, da so poplavno ogroženi. Pa kaj se je izkazalo? Da smo nekako verjeli, da jih lahko dosežejo poplave, ki bi imeli 500-letno povratno dobo. In zdaj, če smo imeli poplave s 500-letno povratno dobo, je bilo tam vode bistveno več, kot jo kaže poplavna karta. Ne? Tako da, ja, v tem smislu moramo nekako gledati tudi na to vprašanje. Ne? Mislim, da sem večem odgovoril. Na koncu mogoče za vse tri vprašanje. Ne? A smo že mišli čez točko povratka? Ne? Recimo, en od problemov je, da je, če je vedno manj ledenikov, ne, je vedno več temne površine, ki jo sonce segreje. Drugače, kot segreje belo, torej sneženo površino. Ne? Recimo, za kakih 300 let smo približno rabili, da smo zapacali to, kar smo zdaj zapacali. Ne? Zdaj 300 let tudi povratne dobe nazaj, ali sploh lahko govorimo o povratni dobi nazaj? Da bomo prišli na stanje, kot je bilo recimo pred industrijsko dobo. Pa že takrat seveda so bile okoliščine v različnih delih sveta precej različne. Ne? Težko je odgovoriti na to vprašanje, najbrž ni noben usposobljen, da lahko reče, kako bodo delovali te povratni loki planetarnega ekosistema, vsekakor so pa začeli delovati. To se kaže na dveh poljih jasno in nedvoumno. Eno so podnebne spremembe. Tle, kar se tiče trendov, ni nobenega dvoma. V
človeški zgodovini se je seveda podnebje spreminjalo, ampak nikdar se ni spreminjalo v obdobju 30-50 let. Torej zdaj v 30-50 letih beležimo take spremembe, ki so v naravi potekale več tisočletij. Skratka, tukaj smo absolutno že šli preko in zato bi morali radikalno zmanjšati, vzroke za to se pravi predvsem emisije toplogrednih plinov. Drug proces, ki je pa še bolj zaskrbljujoč, boste presenečeni, kaj bolj zaskrbljujoč od podnebnih sprememb, je pa dramatično izgubljanje biotske raznovrstnosti našega planeta. V tej uri, ko mi tukaj sedimo, smo izgubili 3 zemeljske vrste. 3 zemeljske vrste smo izgubili v eni uri, kar pomeni, da se ekosistemske storitve zmanjšujejo. Povečujemo pritiske in zmanjšujemo nosilno zmogljivost našega planeta in moramo hitro ukrepati. Narava nam je do sedaj dala še nekaj časa, vprašanje pa je, če nismo že ta celoten manevrski prostor izgubili. Jaz sem še zmeraj optimist, zato sem tudi tako obsežno knjigo napisal o ekosistemski družbeni ureditvi, če ne bi dvignil roke gor in rekel, konc je, dajmo uživati še to kratko obdobje, dokler lahko bi rekel Jelko Kacin. Ja, jaz bom zelo kratek. V bistvu, kljub temu, da se zelo veliko govori o podnebnih spremembah, vzrokih, posledicah, smo na enem zelo spolzkem področju. Recimo leta 2020, mislim, da je bila objavljena ena panevropska študija o pogostnosti poplav v preteklosti po celotni Evropi in so ugotovili, da približno za 9 valov, če sem si prav zapomnil, je bil v bistvu driver, ki je bil zadej ohladitev podnebja. Tokrat je prvič, da je vzrok v bistvu segrevanje. Tako da je težko govoriti v bistvu o povratnih zankah in o tem, koliko časa bi se potrebovalo, da bi se zadeve vrnile nazaj. Tako. Se pa moramo zavedati, da poplav nimamo zaradi podnebnih sprememb. Poplave to je naravni cikl, naravni vodni cikl in v bistvu se moramo temu prilagajati. Mislim, da je to tudi ključno, da izpostavljamo vedno znova in znova, ker ti niso podnebne spremembe za vse krive in za elite je to lahko zelo priročen izgovor, da se nič ne naredi. Podnebne spremembe dodajo nekaj malega ali večjega, ampak nikakor pa niso vzrok. Ob vsem povedanem še nekaj dejstev. V zadnjih 30 letih se je Zemlja globalno segrela, oziroma površje, zrak na Zemlji globalno segrel za približno 1 stopinjo, v Sloveniji in pa v deželah južno od Alp za skoraj 2 stopinji Celzija. No in kot kažejo napovedi za naprej, da bi se do konca stoletja prav na območju Južne Evrope oziroma naših krajev ogrelo, torej srednja temperatura ogrela za 2,9, skoraj 3 stopinje Celzija. Tako da vsekako nekaj časa bomo še soočeni z vplivi tega globalnega segrevanja in seveda ne kaže drugega, kot da se prilagodimo. Hvala lepa. Ampak dobro bi bilo, da ne bi Švica samo zaradi vročine, ampak tudi zaradi razmišljanja. Najlepša hvala mojim 3 sogovornikom, hvala Slovenskemu knjižnemu sejmu, ki je omogočil tale pogovor, hvala tudi vam gledalcem, ki ste nam prisluhnili.